V Demokratični republiki Kongo se je minuli konec tedna pričelo težko pričakovano cepljenje proti opičjim kozam. Prve odmerke cepiv so prejeli zdravstveni delavci, v prihodnjih dneh pa naj bi bilo na vzhodu države, kjer se bolezen širi že približno leto dni, cepljeno tudi splošno prebivalstvo. Cepiva danskega proizvajalca, ki jih trenutno uporabljajo, so bila sicer odobrena le za odrasle, ne pa tudi za otroke. Res sem se veselila tega cepljenja, še posebej zato, ker sem pogosto v stiku s pacienti. V okolici Gome vsak dan poročajo o novih primerih, zaradi katerih me pokličajo, da bi jih preučila. Lokalni zdravstveni delavci in člani nevladnih organizacij so v okolici Gome postavili več šotorov, v katerih poteka cepljenje. Iz Francije, Japonske in Združenih držav Amerike naj bi v Demokratično republiko Kongo v prihodnosti prispelo še več milijonov odmerkov cepiv. Kot je poudarilo Ministrstvo za zdravje, gre za ozdravljivo in preprečljivo bolezen, proti kateri se namerava država boriti z vsemi sredstvi. Sporočilo, ki ga želimo poslati, je to, da je cepivo varno. Cepivo deluje in pripomore k boju proti opičjim kozam. Identificirali smo skupine, ki jih želimo cepiti. Do tega trenutka je v državo prispelo že 265 tisoč cepiv. V provinci Severni Kivu imamo več kot 20 tisoč odmerkov. Od začetka letošnjega leta so v državi, ki sodi med najrevnejše na svetu, zabeležili že več kot 30 tisoč primerov opičjih koz, zaradi bolezni pa je življenje izgubilo skoraj tisoč ljudi. Kar 70% smrtnih žrtev predstavljajo otroci mlajši od 5 let. Tej provinci grozi velika nevarnost, da se bo epidemija zaradi njene bližine provinci Južni Kivu začela hitro širiti. Do tega bi lahko prišlo zaradi gibanja prebivalstva in prenatrpanosti, zlasti na lokacijah, kjer živijo razseljeni ljudje. Sprejeli smo določene ukrepe, da bi zaščitili te ranljive populacije. Bolezen je bila prvič identificirana leta 1958 na Danskem, pri ljudeh pa so jo odkrili leta 1970. Bolezen, ki je prepoznavna predvsem po bolečih izpuščajih, se med ljudmi širi ob neposrednem stiku s kožnimi spremembami ali telesnimi tekočinami okužene osebe, pa tudi kapljično in ob stiku z okuženimi predmeti. Trenutno kroži v kar 16 afriških državah.